Fred Joker ploščice, ne? Ja. Kakre še bilo? Vsak dobi 6 zvezdic. Položi na svoje stojalo. A? Moramo sestaviti niz, ki pa je lahko samo iz istih barov. Glede na to, da jaz tukaj ne vidim, da bi imela kaj, moram banki plačati 1 zvezdico. In zdaj igramo tako naprej, dokler ne najdemo vsaj enega niza, ki ga postavimo na mizo. A moja zlata hčera si je pridobila toliko jokerjev, ki pa lahko nadomeščajo takšne luknje, a ne? Da naredi niz. No, tari, da vidim, kakšen niz boš naredila. Hčera ima skoraj vse jokerje. Mislim, da ima vse. In od banke 1 zvezdico. 6, 7, 8. Tara dodala, jaz lahko spet dodam in spet dobim še 1 zvezdico. 4 zvezdice. Bravo, Tari. Seveda lahko. Jokerje, ki pa ne smejo ostati v stojalu. Tudi mamici odprlo nekaj, a ne? Ja, ti gre, a ne? Kaj je fajn to? To je res super za otroke. Štetje do 10. Hop. Evo tako. Praznila sva obe naenkrat stojala. Torej vse je postavljeno in dobile smo kar nekaj zvezdic. Zmaga pa tisti, ki ima največ zvezdic. In jaz sem jih imela 9, Tara pa 8, tako da mami je zmagovalka. Prve sezone. Si več, ja. Tako je. Pravimo. Greva še enkrat. Ja.